Energijsko sporočilo za astrološko znamenje Strelec za mesec december 2016. Dragi moji strelci in drage moje strelke, lep in prijazen decembrski pozdrav vam namenjam. No, pa mi vi povejte, kako ste. Ja, to, kar jaz vidim in to, kar jaz verjamem, vem, da ste dobro. In zagotovo ste prav zadovoljni z iztekom tega leta in verjamem, da ste pravzaprav čisto zadovoljni z dogodivščinami tega leta. No, ampak pustimo zdaj preteklost pri miru, pa se raje posvetimo mesecu decembru in obveznostim in energijam, ki vas bodo v tem mesecu nekako okupirale in prevzemale. Veste kaj, dragi moji strelci in strelke? Morda pravzaprav ne bi bilo prav čisto nič odveč, če boste zdaj le počasi si vzeli kakšen dan res čas za sebe in pogledali, kako je minilo vaše leto. Torej, da boste naredili pregled leta ali, če vam je ljubše, inventuro leta. In lahko boste spoznali, da so pravzaprav stvari tekle prav dobro, prav odlično in da so se vam dogajale prav zanimive stvari. Že res, da morda ne ves čas, ampak bolj, ko se bliža konec leta, boljše se vam v življenju godi. Je tako, strelci in strelke? No, kar pa se tega meseca tiče, veste, pa ne bo čisto nič narobe tudi to, da ko boste že pogledali, kako je bilo skozi leto 2016, da pa začnete že delati tudi načrte za prihodnje leto, kajti čas zelo, zelo hitro teče in kot vidite, kot bi trenil, je spet leto na okrog in zdaj je kar potrebno nameniti nekaj razmišljanja, nekaj svojega časa tudi temu, kaj si pravzaprav želite od prihodnjega leta. In zato je pravzaprav mesec december čisto pravi mesec, seveda pa nikar ne pozabite, da vas veliko ljudi v tem mesecu si želi ob sebi, da vam veliko ljudi zaupa in da boste na nek način kot nek svetovalec, boste večjim ljudem ponudili svojo rame v tolažbo. Ja, ampak ne pozabite, da boste tu in tam tudi vi tisti, ki boste seveda kdaj potrebovali tudi kakšen nasvet, tudi kakšen pogovor in da je čisto prav, če poveste, kaj je tisto, kar vas teži in kaj je tisto, kar si želite izboljšati. Videti je tudi, veste, da se boste podali nekako na neko duhovno potovanje v tem mesecu in to je zelo dobro, kajti vi ste takšna oseba, vi ste takšno bitje, duhovno bitje, ki potrebujete veliko ljubezni okrog sebe, ki potrebujete in ste božansko vodeni na nek način. Zato, ker imate v sebi ogromno ljubezni, ker imate vi tako veliko in čudovito srce. Napredno nadaljujeme, dragi moji strelci in strelke, vas povabim, da obiščete spletno stran divinacija.si in prav gotovo imate za nas tudi kakšno vprašanje, torej nam ga pošljite preko SMS sporočila, mi vam bomo z veseljem odgovorili. Dragi moji strelci in strelke, bi pa vas nekaj opozorila. Izognite se kakršnim koli obrekovanjem in pa izognite se temu, da bi prenašali določene zgodbe naprej. Kajti, veste, je tako. Tisto rekla, kazala je najslabša možna varianta. Zato se kar odločite, da se vi tega ne greste in raje prepustite, naj drugi se ukvarjajo s takšnimi zadevami, vi pa raje glejte na to, da bo vam čim boljše in da bo vaš mesec december kar se da lep in prijazen. In nikar ga ne preživite sami s seboj, kajti vi ste velikokrat radi umaknjeni. Nekako vam v zadnjem obdobju ne leži hrup in zabava. Ampak veste, dragi moji, privoščite si v tem letu zabavo, privoščite si v tem letu druženje in dajte dovoliti, da pridejo tudi te vesele energije do vas. Veste, če ste ves čas nekako sami s seboj, tudi ni najboljše. Družite se, bodite z ljudmi, predvsem takšnimi, ki mislijo tako kot vi in ki so vam blizu po srcu, po umu in po razmišljanju. Toliko o tem, zdaj pa bi vas pred koncem želela povabiti, da obiščete spletno stran spoznajsebe.si, zato ker vem, dragi moji, da si za sebe želite samo največ. Dragi strelci, drage strelke, leto je bilo pestro in zanimivo. Mesec december bo še tudi kar zanimiv, zato naredite vse, da ga boste preživeli kar se da lepo in v čudovitih energijah. Mi se kmalo spet slišimo, srečno!